Dame i gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Danes je sobota in pri stanu poteka državno prvenstvo v potapljanju na dah. Pomembno tekmovanje, kajti tukaj tekmovalke in tekmovalci lovijo še zadnje norme za svetovno prvenstvo, ki bo v Beogradu, in jaz sem se odločil malo priti preveriti, kako poteka to tekmovanje. Naj povem prav, kar poteka disciplina statična apnea, to pa izgleda tako, da tekmovalke in tekmovalci ležijo na trebuhu na vodi in imajo seveda obraz pod vodo in se meri čas, kako dolgo držijo sapo. In z mano je eden od vodij tekmovanja, gospod Pankiher, pozdravljeni. Gospod Pankiher, najprej čestitke, vidim, da je uspešno tekmovanje, veliko je prijavljenih in tekmovalcev. Ja, tekmovanje uspešno, še bolj uspešni pa so rezultati, ne? Ker se v bistvu iz leta v leto se rekordi večajo. Ne? In kakšni so kaj časi? Ja, nad 7 minut, kar je že kar zelo... Ja, vrhunsko, vrhunsko. Pankiher! Kaj je, Pletršek, samo? Je, pa kaj te mrtveca na trebuhu plavajo? Vse te morajo migati, vse te to ne vela. Statična apneja se reče, v redu. To je tudi... Pletršek, kaj če bi se za svoje delo brigal, lepo prosim? Vi ste trener mogoče? E, od bivših tekmovalcev, bi tako bi bolje rekel. Zdaj nisem, zdaj sem hišnik tu, pristano. Ampak dobro, veš, da gledaš ravno, ne? Se mar se kaj naučiš, ne? Tekmovali ste, kdaj? DTV Partizan, ko sem bil, ja. To smo, mislim, niti nismo vedli, da smo tako. Zdaj tako, če ni bila ta disciplina, ne? Pač mi smo tavhali, ko smo hodili v pulo, ne? Z DTV-om vsako leto, ne? In to smo podirali rekorde. Mislim, zdaj štoparce nismo imeli, samo... Zdaj ne vem, do kjerih let se gre na svetovno prvenstvo, jaz bi sigurno šel, ne? Pletršek, daj preveri klor, pa vse ostalo, pa... Pa ne... Se človek stroko pogovori, no? Kako to, stroko? Ti da eno isto goniš, kako so dobri. Ja, kak pa se, kaj vi imeli čas, če... Ja, glej, zdaj mi, oni se veš bolj športno živijo, pa to mi smo takrat, ko smo imeli vedno zaključek v puli, to može vedeti, vmes smo tak s 30 metrov skakali, šraufe pa na glavo, pa vse skupaj plavali, telovadili vsako jutro. Pol pa te, ko so nam dovolili, da se napijemo, pa malo pomešamo, te smo tisti bolj, ko nam je bilo vroče, toti dedi, kaj smo bili zraven, smo pač vodo šli, ne. Ja zdaj točno ne vem, ne, zaradi malo, zaradi alkohola, malo pa zaradi tega, ko nobeni štopo, jaz sem bil dugo vodi, ker na mene so pozabili. Mislim, oni so kar šli se dalje do te igre, veš, flašo, ko sučeš, pa to brez mene. Mislim, mene spogače ni bilo, ker sem tako dolgo bil notri, pod vodo. Ja, mislim, bil pod vodo, jaz nisem za ena polho mrtveca. Pod je ravno, pa sem se skale držal, ne? Ja, pa koliko je bil ta približno čas, no? Ne, zdaj točno ti ne vem, vem, da so oni vse manje dobri gostiln zapeli. Pol so za prijatelje, se veš toto, ne, ko so se objemali, ker so v krogu bili, pol pa so Martinovega Lulčka začeli, te pa sem jaz vun prišel, ne. Kaj je bil Andrej Šifrer zraven? Kaj ste za Šifrer, bom potekno, kako da on delo, dete je Partizan? Ja, njegove pesmi so, ne. A ja to, ja, pa kaj te boli, pač neke so peli, ja, pa to se spomnim, ne. A to je bilo sigurno čez 8 minut. Ja, veš, da so bili pijani, to so te daljše verzije peli, ne. Gremo, malo migniti v bazenu. Zdaj ne deri, se Pletršek, nokor jim boš vse zmrl. Dobro, dragi dame in gospodje, da nas nič ne bo zabiti, resnica ni plenica, vendar marsikomu smrdi. Čestitke, gospod Pankiher, še enkrat.